Andreja, Matej danes z vami predstavim bom Olimpov izdelek za kvalitetno pridobivanje mišne mase in sicer to je Profimas. Model, kašni proteini spet, no? Uštim ti smo rekel, no, Matej, no? Profimas je en izmed najbolj kvalitetnih generov na tržišču, sestavljen iz večjih komponent beljakovin, in sicer izolat, hidrolizat pa koncentrat. Ma zelo nizek glikemični indeks, vsebuje samo 3 grame sladkorja, kar je zelo mal, sploh za gener. Meša se zelo dobro, preverjeno, na svoji koži lastni. Imamo 5 zelo dobrih okusov, en izmed teh je vanilja, jagoda in čokolada. Za vse tiste, ki ne veste, kater gener izbrati, naslednja zbira, to, kar vam tle kažem, je najboljša zbira. En izmed najbolj kvalitetnih. Sam jemljam 5 merc, kar pride nekak 100 gramov. Lahko ga zmešite z vodo, lepo šejkerju, lahko pa tudi z mlekom, pride bolj do izraza okus. Meša se itak fantastično. Priporočil bi ga vsem, ki so nekak prišli do točke, ki ne vidijo več nobenega rezultata. Lahko ga jeste samo po treningu, lahko pa kot na mesto obroka, se pravi zajtrka zjutraj ali zvečer pred spanjem.